Pozdravljeni! Danes se najprej odpravljamo v središče ob Dravi, kjer praznujejo svoj 62. občinski praznik. Osrednja proslava je bila v soboto. Kulturni program so pripravili učenci osnovne šole Središče ob Dravi in domača godba na Pihala. Slavnostni govornik je bil župan Juri Borko, ki je predstavil dosežke občine v minulem letu in načrte za naprej. Vsako letno praznovanje je tako tesno povezano z našo zgodovino, kakor tudi z delovanjem občine v letih, ki neverjetno hitro tečajo. V letu 2015 smo zaključili pomemben in uspešen 9-letni ciklus ponovnega samostojnega delovanja in uresničitve nekaterih pomembnih investicij ter pridobitev v naši občini. Če smo konkretni, nam je skozi različne razpise v tem obdobju uspelo pridobiti 10,3 milijona nepovratnih evropskih in državnih sredstev, kar nas po črpanju nepovratnih sredstev na prebivalca uvršča na sam vrh v Republiki Sloveniji. V povprečju je to 4700 evrov na prebivalca. K temu pa smo dodali še nekaj čez 4 milijone lastnih sredstev, torej več kot 15 milijonov evrov vloženih v različne projekte. Zadolžitev je zmerna, nekaj čez 400 evrov na prebivalca. Nekateri mediji vedno znova in znova problematizirajo zadolženost slovenskih občin, s čimer se ne strinjam, razen redkih izjem. Če je ta zadolženost problematična, se sprašujem, kaj pa je potem z zadolženostjo države, ker smo na prebivalca zadolženi že čez 16 tisoč evrov. Kdo bo to vrnil, kaj te dolgove je potrebno enkrat plačati? Kaj pa so pomenile investicije v občinah v teh letih? Pomenile so gospodarsko rast, reševanje ključnih investicij, infrastrukture in delo marsikateri firmi in podjetju. Ko pogledamo novo finančno perspektivo, je slika obrnjena in vprašamo se lahko, kam bo še denar na razpisih, ki je v višini več kot 3 milijarde evrov. Naši uspehi so skupni in so odraz drobega dela in sodelovanja občinske uprave, vseh občinskih svetov do sedaj, odborov, kvalitetnih projektov, nič manjši pa ni prispevek naših občank in občanov, ki so z razumevanjem in sodelovanjem sprejemali vse odločitve in izvedbe projektov. Vsem se na tem mestu iskreno zahvaljujem. Načrte imamo tudi za naprej in to na večjih področjih. Intenzivno delamo na promociji naše poslovne cone, pripravlja se tehnična dokumentacija za nadaljevanje obnove vodovodov, tečejo dogovore o prijavah na skupne projekte v okviru programa Interreg Slovenija-Hrvaška s slovenskimi in hrvaškimi partnerji, čakamo na razplet in možne prijave programa LAS UE Ormož, pripravljena sta dva projekta energetske sanacije javnih stavb, zaključiti prenovo vrtca in dela v osnovni šoli, pa še kaj na občinskih zgradbah in dvoranah. Veliko od naštetega je odvisno od realnih finančnih zmožnosti, pa tudi od države, ki lahko z dobrimi pogoji, postopki in finančnimi transferji pripomore k uresničitvi naštetega. Kot običajno so na osrednji proslavi zaslužnim občanom podelili priznanja. Letos so občinska priznanja prejeli Janez Lukman, Mira Medik, Katja Volgemut, Alojzija Majcenovič, Vesna Žerjav in Danica Žerjav.
za dolgoletno aktivno sodelovanje v različnih domačih pevskih skupinah. Posebno priznanje občine Središče ob Dravi je prejel pevski zbor Društva upokojencev Središče ob Dravi in sicer za 20 let delovanja. Bronasto plaketo občine Središče ob Dravi pa so letos namenili Branku Horvatu za dolgoletno požrtvovalno delo v lovski družini Središče ob Dravi. Srebrno plaketo je prejel Branko Veselko, ki je gasilec že od mladih let. Zlato plaketo občine Središče ob Dravi pa je letos prejela godba na Pihala. Za 130 let neprekinjenega aktivnega dela se je bila ustanovljena že leta 1886. Godba je že od obstoja in še vedno nepogrešljiva na vseh pomembnejših prireditvah v kraju. Veliko nastopajo tudi drugod po Sloveniji in v tujini. Zelo dobro obiskana pa sta njihova vsakoletna koncerta Martinov in Štefanov. V času občinskega praznika se v Središču ob Dravi spomnijo tudi žrtev narodno-osvobodilnega boja. Svečanost pri spomeniku na Trgu talcev je bila v petek točno opoldne. Spomin na žrtve NOB-a je tudi temelj občinskega praznika v Središču ob Dravi, ki pa se je v teku let razvil v enomesečno praznovanje s številnimi dogodki. Slovesnostjo ob spomeniku na Trgu talcev se spomnijo 53 domačinov, ki so bili žrtve druge svetovne vojne. Venec k spomeniku so položili župan Juri Borko ter člani občinskega odbora za vrednote NOB-a Marija Veselko, Minka Kačičnik in Miran Krajnc, ki je bil tudi slavnostni govornik. 11. april 1942. Ali na tak dan kdo razmišlja o smrti? Narava, ki se prebuja v rast, kar kliče po bistvu življenja. A žal, to ni veljalo za štiri naše krajane, ki so takrat kot talci omaknili pod streli nemškega okupatorja. Daleč, daleč je že tisti čas, a njihova žrtev postaja vse večja in obvezujoča. Zdaj spoznavamo, da so prav oni prižgali ogenj osvoboditve, ki je pometel z naciji in njihovimi pomagači. Rekli smo, končno so se klavci in morilci slovenskega in vseh domoljubnih narodov znašli na smetišču zgodovine. Pa so se? Je njihova nacistična ideologija dokončno pokopana? Smo soglasno obsodili kolaboracijo z okupatorjem? Smo se poenotili s splošno znanimi evropskimi zgodovinskimi resnicami? Smo dosegli narodno spravo? Zelo vesel bi bil, da bi prišlo vsaj do pomiritve med razklanima ideološkima poloma v letu, ko naša država praznuje 25-letni jubilej. To darilo smo skoraj dolžni dati domovini, v njeno naročje, ki je toplo za vse nas. Da je to možno, mi dokazujejo razmere v moji lokalni skupnosti, ki je razvojno dosegla celo več, kot smo nekateri pričakovali. Zdaj vam lahko povem, dragi talci, da je uspešen razvoj moje komune posledica skupnega prizadevanja za imeti nekaj več in nekaj boljšega. To je nekaj tistega, za kar ste morali darovati svoje najsvetejše. Poslušali bomo vaš nasvet, vi učitelji naše prihodnosti, in vse sile usmerili v ustvarjalne napore za reševanje težav današnjega in jutrišnjega dne.
To je naš moralni dolg, ki ne dovoli zatajiti narodove zavesti. Verjamem, da se tega velika večina ljudi zaveda, zato so oblastveni in politični interesi lahko v skrbeh, predvsem tisti promocijski, ki z razvojno naravnanostjo družbe nimajo nič skupnega. Zato kličem v imenu vseh, da se pomirimo in si končno dopovemo, da večno sovraštvo še nikoga ni pripeljalo v napredek. Držal se bom tega že zaradi svojih vnukov. Kulturni program so pripravili učenci Središke osnovne šole. Pod vodstvom Dragice Cvetko so zapeli in odrecitirali nekaj priložnostnih pesmi. Nekdo z otroškimi očmi zaščit zastavil je srce med cvetjem svojih mladih dni. Široko je oči odprl, po konci stopil pred cevi in padel je, a ne umrl. O, večno v srcih nam živi. Zaplesali kolo smo, dneve zelene, zaplesali k soncu smo, prikolivat. Zaplesali kolo smo, hvalnico svetlo, za dneve pretekle, za dan, ki zori. Mogočno se dvigajo naše gore, ozirajo se na cvetoče polje, pošiljajo toke mu bistrih voda. Navzdol se podvizajo ščere gora, pozdravljajo rod, ki se dviga na dan in last imenuje goro in oplan. Prisotni so bili številni občani, praproščaki in predstavniki domačih društev. Večina torej, ki jim je spomin na žalostno zgodovino domačega kraja, svet. V Središču ob Dravi pa je minuli teden potekalo tudi tekmovanje v kegljanju s kroglo na vrvico za upokojence. Tekmovalo je kar 24 ekip. Minulo tekmovanje v kegljanju s kroglo na vrvici za upokojence je tradicionalno potekalo v okviru občinskega praznika in sicer za pokal občine Središče ob Dravi. Tako je tudi organizator dogodka bilo Središko društvo upokojencev, ki sicer šteje blizu 400 članov. To je zdaj, mislim, da že kar tradicionalno v Središču in našim članom, našim kegljačem, ki so zelo vestni, zelo dosti pomeni. Tudi to, da pridejo v Središče prijatelji njihovi, da se tukaj dobijo. In gotovo je to ena poživitev tudi za kraj in pa za društvo v celoti, da ima take prizadevne in pridne kegljače, kot so tukaj. Kaj pa sami treningi, pa to, kako to poteka? Treninge imajo zelo redno. Vestno voditeljico tudi tega keglaške skupine Alenko in njenega moža, ki to redno, vodita, trenirata in se dobivajo tedensko v naše telovadnici, tudi v zimskem času, v spomladanskem in poletnem času so pa potem zunaj, so se lepo uredili keglišče in tu redno trenirajo in zato tudi potem uspehe žanjajo. Še pred začetkom kegljanja je zbrane tekmovalce pozdravil domači župan Juri Borko, ki je nad množičnostjo takšnih tekmovanj še vedno bil navdušen. Je res veliko srečenje. Torej, po udeleženci že vsa prejšnja leta, pa tudi danes vidimo, da se zberajo številne ekipe društev upokojencev, ne samo iz naše upravne enote, tudi sosedje, torej iz Hrvaške, iz Ljutomera, kot smo slišali. Seveda mi tudi sekcijo naših keglačev podpiramo preko razpisa, tako da jim nekako pri razpisu podelimo nekaj sredstev, tudi malo pri ureditvah, kakšne zadeve manjše in seveda, ker so aktivni, ker delajo, je potrebno upokojencem pa tudi drugim društvom pomagati. Tako da nekako skupaj poskušamo vse te zadeve peljati skozi leto, ki pa so seveda zelo številne. Po uvodnih nagovorih se je začelo. V Središču ob Dravi imajo upokojenci kegljaške steze urejene ob Sokolani oziroma ob šolski telovadnici. Tako tekmovalci kot komisija so z delom veselo začeli. Ja, zdaj je že tisti najhujši naval je zdaj mino in zdaj pač vse ti rezultati se še pišejo. Z kegljanjem smo se tudi središčani, ene ženske smo se rešile, zdaj pa čakamo na konec. A koliko ekip vas je danes tukaj? Danes nas je 11 društev, je pa 24 ekip. Ker Ormož ima
dve ekipe, oziroma dve moški in dve ženski ekipi in pa Miklavž ima tri ekipe. Tako da letos se je precej ljudi izbralo, nekaj še je navijačev, tako da mislim, da jih nas je okrog 140 do 150 tekmovalcev. Tudi nekaj gostov imate, odkot pa prihajajo? Ja, letos zopet so prišli naši prijatelji iz sosednje Hrvaške, z Gornjega Mihaljevca in pa drugič letos tudi iz Ljutomera, ker mi se pač, mi hodimo k njim na tekme, ker se pač radi družimo, oni pa potem prihajajo k nam. V nadaljevanju je potem vse teklo kot po maslu. K dobri volji in k tekmovalnemu zagonu pa je seveda pripomogel tudi topel sončen dan. Splošno počutje je bilo na vrhuncu. Zelo dobro, z ozirom na vreme. Že dolgo nazaj nismo imeli takega lepega vremena v središče, ker navadno je 11. april, 11. april, začetek pomlade in vedno nas je zeblo, danes pa ne. In z ozirom na dobro razpoloženje smo tudi dobro kegljali. Torej ste zadovoljni? Ja, jaz sem zadovoljen. Ekipa malo manj, ker smo en les manj podrli od prvega, ali kaj češ, to je tekmovanje, šport je šport. Mora iti, zakaj pa ne? Ste že odmetali svojo rundo? Ne, mi pa smo nekaj četrti na vrsti. In vam je, zakaj vam je lepo priti na takšna tekmovanja? Je zaradi tega, ker je to družanje, nekaj od tega konec koncu momoč, lih je malo bolj težko, ampak gre še sano, ne? Mora iti. Če me vprašate, kak poteka, mislim, kaj je izredno lepo, zato ker je udeležba kar solidna in pa lepo vreme, to kaj je najbolj pomembno, ker danes ni vetra in vsi so nekako zadovoljni. Super. Za enkrat je super. Koliko kegljev ste podrli? 55. To je kar lepi rezultat, ne? O ja, ma lahko bi bil še boljši. No, kaj vam recimo osebno takšna druženja, takšna tekmovanja pomenijo? Dosti, dosti. Malo se pogovorimo, malo se nasmejimo in lepo nam je. In kako še čakate na svojo šanso, ne? Zdaj čakamo, ja. Kaj vam pomenijo takšna druženja, kegljaška? Super. Jaz sem se lani pridružila. Aha, torej trenirate na novo? Jaz sem z Ljutomera, drugače pa sem zdaj na koge živim, pa sem se pridružila. Ste že metali, ste že od... Ne, pridem v sedmi na vrsto komer. In kako ste se pripravljali na današnji dan? Kak na vsak šit na tekmo, kako na vsako. Veliko trenirate? Ne, preveč, ker nimamo zaprtega keglišča, te pa kaj, ko smo zdaj v lepem vremeni lehko, koliko smo lehko, ne. Drugače pa, zdaj pa bomo malo več. Ja, to je. No in kaj vam pomenijo takšna druženja, takšna tekmovanja? Eno strane je to tekma, liga, mislim tekmovanje, pa druge strane pa je druženje, ki pomeni dosti več skoro še, celo pokaljne tekme, ne. Gospod, kako gre? Vrede, vrede. Ste že metali? Ne, ne, še mi smo zadnji, pa tako stalno. Mi smo se pa spurik zadnji. Ste se dolgo pripravljali? Ma niti ne, enko smo samo varli venko, se drugo pa nič je letos, ker ni bilo ceta, ne. Vam pa sicer to dobro gre, ne? Ja, no, kolko telko, ne bom rekel dobro, pa ne slabo, tak srednjo, no. No, kaj pa vam pomenijo takšna kegljaška druženja? Ma, enkratno je. Prideš malo z ljudmi skupaj, ne, pa tak malo se pozabavljaš, pa malo zapopevljaš, ker mu, pa je del narešeni, ne. Kje pa je Frajtonarca? Frajtonarca pa zdaj momentalno doma počivlja, potem pa še grem popodne na vaje. Malo sem razočaranih nas, ker sem verjetno bil malo šlampasto, sem zadnji met hitil, ne. Pa sem ne šel na tretji tablo in rezultat je šel po gobe. No, ampak verjetno rezultat ni tako pomemben, ne? Ja, pri meni je. Jaz sem zelo športen, pa vsak rezultat, če je boljši, bolj sem vesel. Kaj pa druženje, pa vse, kar spada zraven? Ja, zima je bila dolga, glede kurila, koliko smo skurili, ne, se to vidi, kaj dolga bila, ampak mi smo bili vedno skupaj, vormo že imamo v dvorani, kaj lahko treninga imamo, ne. Tako smo se družili z domačimi, zdaj pa smo te spet vsi skupaj, ne. Tako neuspeh kot uspeh vrlih kegljačev pa je seveda le še spodbuda za naprej, za nova tekmovanja in seveda več treninga.
Med ženskami je pokal občine Središče ob Dravi osvojila ekipa iz Ivankovcev, ki so podrle največ kegljev, pred ekipo Ormož 1, ki so bile druge, in ekipo Velika Nedelja, ki so pristale na tretje mesto. Med moškimi ekipami se je najbolje odrezala ekipa Velika Nedelja, druga je bila ekipa Gorišnica in tretja ekipa Središče. Med posameznicami pa je največ kegljev podrla Marija Vesenjak iz Društva upokojencev Velika Nedelja. Samo enega manj pa sta podrli Slavica Miklušič iz Društva upokojencev Miklavž pri Ormožu in Ivanka Korošec iz Koga. Med moškimi posamezno se je najbolje odrezal Janko Kovačec iz Društva upokojencev Velika Nedelja in kegel manj je podr Mirko Mihorič iz Društva upokojencev Miklavž pri Ormožu, dva manj pa Ludvik Purga iz Društva upokojencev Gorišnica. Med atraktivnimi dogodki v času občinskega praznika v Središču ob Dravi pa je bila tudi prijateljska nogometna tekma med župani Slovenije in Hrvaške. Zanimiv dogodek, ki ga tudi deževen dan ni zmotil. Dogodka ni zmotil dež niti mokro nogometno igrišče v Središkem športnem parku. Tekma se je po začetnem ogrevanju začela ob napovedani uri. Vrli nogometaši so odigrali dvakrat po 20 minut in končni rezultat je bil neodločen, 2-2. Iz Slovenije je bilo 13 županov oziroma podžupanov. Razen središkega župana Jurija Borka in podžupana Romana Medika so se nogometne tekme udeležili še župani občin Vuzenice, Podčetrtka Sveti Jurij ob Ščavnici, Šmartno ob Paki, Duplek, Križevci pri Ljutomeru, Vodice, Hajdina, Ruše in Slivnica ter predsednik Skupnosti občin Slovenije Miha Mohor. Iz hrvaške strani jih je bilo 11, nekaj županov, podžupanov in tudi občinskih svetnikov iz občin. Nedelišče, Macinec, Selnica, Podturen, Sveti Juraj na Bregu, Orehovica, Belica in Strahoninec. No, pričakovali smo penale, pa nič ni bilo z tega. A to je prijateljska utakmica, tu ga ne penale. Tak je najboljši rezultat, dok se tak završi. Vi ste prevzeli funkcijo selektorja. Kako ste, po kakšnem ključu ste izbirali igralce? Pa mi smo imamo dugogodišnju suradnju s Središčem ob Dravi i mi smo se dogovorili s županom Središća ob Dravi da bi organizirali jednu takšu tekmu i prosili smo naše prijatelje, načelnike i gradonačelnike. Međutim, puno obaveza je, danas je naš sajam, 8 općina ima potpisivanje tam nekakvih ugovora i koliko smo mogli, toliko smo se našli, uglavnom došli smo, odigrali smo i budemo se malo i podružili. Ja, fajn, torej, kot ste videli, da smo pretirali, celo dopoldne je lilo, no, in super, torej, taka lahka tekma, trening tekma, tudi rezultat je bil, mislim, da realen 2-2, sledi pa seveda druženje, to je pomembno tudi, ne, ja. No, Hrvati načrtujejo, kot smo slišali v anketi, povratno tekmo, to pomeni, da bo naslednja na hrvaški strani. Jo, vsekakor, mi imamo kot ekipa slovenskih županov že kar nekaj tekem v maju napovedanih, gremo tudi na evropsko prvenstvo, na Češko in seveda radi bomo se držili, vsekakor. Kot je bilo slišati, bo naslednja takšna nogometna tekma na hrvaški strani in pot se najde, če je le volja. Te pa vsak za nogometna druženja očitno ne bo zmanjkalo. Kako je šlo? Ja, dobro, mi smo se razgibali, malo raztekli, teren je bil dober, pa poskrbeli smo, da je prijateljsko, smo se razšli. No. Ste se dolgo pripravljali, ste kaj trenirali? Ma, mi treniramo vsak dan, ampak se ne, pač vsakič izide. Išlo je jako težko, skliski teren, ali za dobre prijatelje, za dobre susjede je uvijek dobro, odlično. Kaj pa rezultat? Bilo je neodločeno? Pa evo, imali smo zadnje sekunde i šansu da pobedimo, ali mislim da je nerešeno najbolji rezultat, prijateljski. Vidimo se čim prije na drugi utakmici. Glavno je seveda druženje najbrž, ne? Rezultat niti ni toliko važen. Ste kaj trenirali posebej? Nikaj, evo, danes smo se prvi pozišli u ovom sastavu. Smatramo sad nadalje jedno obavezno proba i da onda izazovemo kolege iz Središća, naravno da pobedimo. Ali u Međimurju bude rezultat nerešen, mislim da je to najbolje. Idemo na ono treće polovreme. Ne? Kaj pravite, kako je šlo? Odlično. Ste trenirali veliko ne, za današnje? Ne, ja zadnjih 6 mjeseci niš. Eto, skupili smo se, drago mi je. 2-2 završilo prijateljski, tako da sve najbolje. No,
No, verjamem, da gre predvsem za druženje. Boste nadaljevali s takšnimi tekmami? Pa evo, baš se naši dogovaraju da bodo oni se organizirali. Uzvrat pa onda bude, bude. I bolje je da bude tako da se družimo čim više. Super, super. Lepo druženje, lepa rekreacija i kaj lepšega nam ne treba. Trenirate tako kaj doma pri vas? Ja, treniram ja še vedno za veterane. Bilam za veterane. Odkot pa ste? Tu susednost na selo Macinec. Macinec, ako premeje je to. Sodelujete s občino Središče ob Dravi tudi drugače? Drugače na kulturnem, pa ja sem dosti mestnom odboru, sem predsednik mestnog odbora i tak pa to su se naši stari prijatelji od onih davnih let še prej i njihov župan i tak se tak da se mi dosta znamo i na već područje sodelujemo preko općine i tak se to. No, to je potem bilo čisto normalno nadaljevanje. Čisto normalno i nadamo se da bomo nadaljevali to druženje zdaj no, pri nas. Da. Govori se da bo naslednja takšna tekma na hrvaški strani. To sigurno, garantirano je i to ste dogovori pale i tak bude, sigurno bo. No, kako je šlo, vi ste bili na golu? Ja, proti pričakovanjem, no. Mislim pa da je bilo pravično. Obojni smo se trudili. Pač rezultat 2-2, najbolj pošteno in tak je tudi prav. No, Hrvatje pravijo, da bo sedaj naslednja takšna tekma na hrvaški strani. Ja, super. To je bila neka osnova zdaj za naprej, za sodelovanje z občino Nadališče Središče. Itak sodeluje zelo vzorno in dobro in prav pričakujemo, da bomo povabljeni. Ne? Ste trenirali kaj za današnjo tekmo? Ne, mi se sicer dobivamo enkrat mesečno v Podčetrtku, kaj se pripravljamo na evropsko prvenstvo 16. maja, ko gremo na Češko. Tam je evropsko prvenstvo županov in pač v sklopu tega smo tudi danes in v sklopu občinskega našega praznika smo odigrali to tekmo z sosede. Pa dobro je bilo, dobro. Borili smo se ni drugi, a nerešeno na kraju. Mislim da je to rezultat koji smo se zaslužili, a ni drugi. Ste trenirali? Ne, nismo. Prvi put smo skupi igrali. V tom sastavu, kak je sad. No, glede na to, da ste prvič igrali skupaj, bilo zelo dobro. Pa je zato, ka ovak pojedinačno igramo razno razni klubovima za veterane, rekreativno, pa onda mislim da je došlo to do izražaja. Oni koji igraju nogomet, navek mogu igrati, dok moraju bežati. Ja. Trenirate kaj tudi drugače? Ja moram reći da nimamo kaj dosti treningo, dogovorimo se za kako prijateljsko tekmo, ker se pripravljamo zdaj za evropsko prvenstvo, v maju gremo na Češko, to je v bistvu že naše tretje evropsko prvenstvo, enkrat smo bili v Avstriji, enkrat smo bili na Poljskem in seveda glede na obveznosti, ki jih imamo, nimamo dosti treningo, pričakujemo pa kar dober rezultat na tem prvenstvu. No? No, glede na ankete med Hrvati, obljubljajo povratno tekmo oziroma vas nameravajo povabiti prek, bo to kaj postalo tradicionalno mogoče? Ja, seveda se bomo vsakemu povabilu z veseljem odzvali. Jaz mislim, da glede na to, da že drugače sodelujemo nekatere občine med sabo, da bo tudi na tem športnem področju neko prijateljstvo zaživelo. Je recimo tudi takšna športna srečanja, ostane kaj priložnosti za kakšne izmenjave mnen, tudi za kakšne takšne resne pogovore? Seveda, jaz moram reči, da ob teh športnih srečanjih je neke vrste naveza kontaktov in izmenjava primerov dobrih praks. Veliko občin je med nami, ki smo že in še bomo sodelovali z hrvaškimi občinami pri različnih projektih. Konkretno moja občina Hajdina z Varaždinskimi Toplicami sedaj prijavlja evropski projekt na področju turizma in seveda takšna srečanja so en dobra možnost za sodelovanje. No, sedaj je priložnost tudi, da se malo pogovorimo, kako je kaj na Hajdini, kako napreduje vaša občina. Ja, jaz moram reči, da tisti, ki se vozite skozi Hajdino, lahko ugotovite, da je naša občina v zadnjem obdobju doživela pravi razcvet, veliko je posodabljanja infrastrukture, prav tako so aktivna naša društva, tako da nasplošno lahko rečemo, da te manjše občine smo dobro zaživele. Kakšno je vzdušje v občini? Vzdušje je odlično. Društveno in državno življenje je zelo vredno. Moram pa seveda reči, da v zadnjem obdobju glede na sredstva, ki prihajajo iz države, je izraženo malo nezadovoljstva, ker je povprečnina je nekako povzročila težave predvsem pri investicijah in seveda se bojimo, da ne bo tajega investicijskega ciklusa, kot je bil do sedaj. Vi ste torej tudi ena izmed tistih mlajših občin iz leta 2008. Ja, smo kar malo žalostni, da nismo začeli že prej. Ker bi potem imeli možnost že prej lastnega denarja, ampak tudi v tem času smo se dobro razvili.
Tudi predstavniki športnega parka Trate Središče ob Dravi so nad idejo za takšno nogometno tekmo bili navdušeni in z veseljem so pomagali s organizacijo in ostalim suportom. Ja, lepo je videti tako zasedbo županov, da se odloči, da se pač srečajo na našem igrišču. Pravim, vzdušje je kar prijetno, se vidite sami, okoliš je lep, zakaj ne bi? In kako sicer pri vas gre nogometni klub Središče ob Dravi? Recimo se daje priložnost, da malo povejte, kje ste, kako ste, kako delujete? Ja, jaz sem prevzel lani klub. Delujemo kar množično, se pravi, selekcij imamo ogromno, se pravi U7, U9, U11, U13, mladinci člani, tako da se kar dogaja, so vikende kar polno zasedeni, treningi se odvijajo, trenerjev je kar dosti, tako da je kar pestro v tem našem okolišu. Športni park Trate je res lepo urejen, tako da ste lahko ponosni tudi danes, ko so gostje tukaj. Kdo pa skrbi za park? Ja, večina vsi, ne. Od trenerjev do hišnika, do pač trudimo se tudi vsem, se pravi, tisti, ki igralcem vsem določite neki red, da pač vsaki skrbi sam tudi za svojo opremo in tako naprej pač po selekcijah, ne. Se pravi, trenerje tisti prvi, pa da mladim dopovejo, kak je sistem, pa pač da vsaki skrbi za red in čistočo tudi na našem igrišču in okolici. Po tekmi so se tekmovalci in spremljevalci preselili v Sokolano, kjer je bila pogostitev za vse. Ob hrani in pijači, pa tudi ob glasbi domačega ansambla, je stekla beseda tako o tekmi kot o načrtih v športni smeri, pa tudi ostalih tem ni zmanjkalo. V sproščenem vzdušju so se kresala mnenja, izkušnje in končno obljuba, da se kmalo v takšnem številu spet srečajo. Sedaj pa na Svetinje, kjer so minulo nedeljo blagoslovili nov zvonik na tamkajšnjem pokopališču. Domačini menijo, da je zvonik za kraj velika pridobitev. Zato pa zvon lezoni mi, na tuji zemlji doni doni mi. I zvon, večerni zvon izli, le vzbujaj mi na dom, spomin. Potem, ko so v krajevni skupnosti Ivankovci uspeli povečati mrliško vežico ob pokopališču na Svetinjah, je nastala možnost, da bi v vežici potekale tudi pogrebne maše. Manjkal je le še zvon, ki bi svojim zvonenjem pospremil preminulega na zadnji poti. Ta zvonik je čisto na novo postavljen, kakor je bilo že povedano. Ja, tudi smo se pogovarjali o tem, ko je bilo v pogovor o razširitvi mrliške vežice, ki služi tudi kot bogoslužje, se pravi, kjer je tudi sedaj sveta maša, ko smo to pridobitev tudi pred letom in pol tudi blagoslovili oziroma predali svojemu namenu. Takrat se je tudi zbudila želja, da bi tudi bil tukaj zvonik oziroma zvon in sedaj, kako temu rečemo, se je ta želja preko občine krajevne skupnosti, kar sem se že prej zahvalil, še posebej rad zahvalil gospodi predsednici krajevne skupnosti, gospodu županu in vsem krajevnim in tudi občinskim svetnikom, da so tako skupaj stopili in da smo tako složno tudi to pridobitev, ki nas bo še posebej nekako povezovala, vodila, čeprav kakor včasih marsikdo reče, da je to žalostni kraj, ampak jaz predvsem povdarjam, to je sveti kraj. Ja, moram povedati, da je bila ideja cerkvenega sveta, župnije Svetinje. Torej, prva ideja oziroma pobuda je prišla na našo krajevno skupnost. Naš svet je potem to pobudo obravnaval in vsekakor takoj smo to pobudo sprejeli in kot vidite jo tudi realizirali. Vse skupaj je stalo nekaj čez 22.000, kako ste spravili skupaj denar? Ja, vse skupaj je stalo 22.895 evrov.
Združili smo vsa sredstva, ki jih dobimo po prebivalcu z občina Ormož. To pomeni iz celotne krajevne skupnosti. Resnično bi se tu z tega mesta tudi našim svetnikom sveta krajevne skupnosti zahvalila, da so imeli posluh za to pridobitev. Torej, da smo združili resnično iz enega leta vsa sredstva, tudi iz tistih krajev, ki ne sodijo v našo župnijo Svetinje, kot recimo Rune, Žvab, Dobrušča, Klahunci in tak dalje. Potem pa normalno nam je nekaj denarja zmanjkalo, kot tu navadno je pri kakih investicijah. Zopet smo se obrnili na občino Ormož in tam zaprosili za pomoč finančno in občina Ormož nam je resnično tudi finančno pomagala, tako da nam ni bilo potrebno dodatno obremenjevati naših krajanov oziroma faranov. V okviru finančnih možnosti si seveda skozi proračun prizadevamo vsako leto zagotoviti določena sredstva. Veliko je tega seveda tudi po naših krajih ob obnovah manjših kapelic in drugih objektov. Ne nazadnje je občina pred leti tudi pri Svetinjah pomagala pri obnovi cerkve. Zdaj, zadnjič, ko smo bili skupaj z duhovniki na tistem letnem srečanju, je duhovnik iz Koga opozarjal na težave, ki se pojavljajo v cerkvi in bo najverjetneje potrebno tudi priskočiti s kakšnim finančnim vložkom za sanacijo pomembnega objekta. Ni seveda možno, kljub vsem težavam, ki nas pestijo okrog financ, da bi nam ti objekti propadali in da bi šli pozabo ali pa v skrajnem primeru kakšni manjši objekti tudi v rušenje. Zato verjamem, da bo tudi v prihodnje strani občine primerna pomoč dana pri obnovi teh objektov. Občina Ormož je prispevala 5000 evrov, izvajalci del pa so bili IGD Holarmus in samostojni podjetniki Damjan Krasnik, steklarstvo Daniel Zelko in Janez Moškrič. Zvon je bil narejen v Nemčiji. Projekte za zvonik pa je izdelal Matija Brunec. Zvon je na daljinsko upravljanje, je še povedala predsednica krajevne skupnosti Slavica Rajh in dodala, da se zvonjenje lahko prekine tudi s pokopališča. V Ivankovcih zvonik ob lepo urejeni vežici in okolici štejejo za veliko pridobitev in možnost za dostojno slovo od preminulih. Sicer pa krajevni skupnosti Ivankovci načrtov ne manjka, tudi za v bodoče. Ja, imamo kar precej stvari v načrtu, bolj kaj se tiče investicij občine po naši krajevni skupnosti. Mi imamo tudi sicer svoj finančni plan v krajevni skupnosti, vendar ta toliko ne znaša, kot bodo znašale investicije občine Ormož v našo krajevno skupnost. No, za letošnje leto je predvidena sanacija šole, če bo seveda razpis na državni ravni. To pomeni, da bi pač šolo sanirali, da bi jo energijsko pravzaprav lahko rečem sanirali, da bi bila bolj topla oziroma da ne bi bila tako potratna. To je kar velik zalogaj, nekaj nad 520.000 evrov. Potem naslednje leto je v načrtu tudi dograditev vrtca. V letošnjem letu pa tudi je velika pridobitev načrtovana za naš kraj, tu je krajevna knjižnica. Enota knjižnica Ormož, upamo, da bo resnično do konca leta to pač ta pridobitev še tudi v našem kraju. Ja, normalno vsako leto pač posvečamo veliko pozornost tudi cestam, ker vemo, da pač naši ljudje so radi, če imajo do doma lepo cesto in to tudi načrtujemo za letošnje leto, da bi asfaltirali kar blizu 2 kilometra javnih poti, potem pa tudi preprostili lokalno cesto in tudi razširili proti Lahuncem. Seveda pa tudi za leta vnaprej pač načrtujemo v okviru občine Ormož tudi
asfaltiranje javnih poti in pa seveda tudi lokalnih cest, ker v naši krajevni skupnosti še imamo kar nekaj kilometrov javnih poti, ki niso asfaltirane in vsekakor je to tudi velika pridobitev za kraj in za naše ljudi. Po nagovorih predsednice krajevne skupnosti Ivankovci Slavice Rajh in podžupana Mirka Novaka ter po upravljenem cerkvenem obredu in blagoslovitvi se je iz zvonika prvič zaslišalo tudi zvonjenje. Ribiška družina Ormož je minulo soboto organizirala čistilno akcijo, ki so se ji pridružile številne ostale ormoške organizacije in društva. Letos se je prvič vso organizacijo vključila tudi krajevna skupnost Ormož. Čistili so vodotoke, brežine o potokih Lešnica, Sejanca, Pesnica, obrežje reke Drave in jezera, okolico Ormoškega in Savskega ribnika, ob cestne jarke. Krajani različnih krajev v krajevni skupnosti Ormož pa so očistili tudi smeti po gozdovih. Rado Antolič, predsednik Ormoške ribiške družine, nam je povedal, da je v čistilni akciji sodelovalo 115 občanov. Letos na novo ali pa še smo pritegnili tudi krajevno skupnost Ormož, ki se je odzvala z res velikim številom naših krajanov, ampak na žalost bolj v okolici, Hardik, Litmerk, Pavlovci, sam mesto Ormož pa smo pričakovali malo večjo udeležbo Ormožanov, ampak dobro, za prvič je tudi to dovolj. Kakšna je slika na terenu? Kako je onesnaženo okolje? Mislim, da se kar popravlja situacija. Ja, situacija se popravlja iz leta v leto. To je odraz pač kulture, medijev in vsega, ki opozarjajo na pač čistočo in pa vse druge stvari, ki vplivajo na naravo in pa okolje. Tudi pri mladih opažamo na različnih taborih, piknikih, ob vode, ki se dosti dogajajo, da za sabo pospravljajo, kar je ponavadi bilo, da smo pozneje ribiči kot taki ob vodotokih za temi mladimi tudi dosti krat pospravljajo, ampak tega v zadnjih letih praktično več ni. No, kot je videti, ste ribiči tudi aktivni drugače, urejate okolico ribnika, kot vidimo? Ja, ker smo pač šli v širino čistilne akcije, ti naši člani, ribiči, ki so starejši in ne morejo po brežinah in pa po vodotokih pa po grmovju pobirati te različnih smeti in pa odpadkov, smo jih izkoristili danes tukaj, da pripravljajo in pa urejajo okolico ribnika, potke, spravo kosijo in tako dalje. Pač kaj je potrebno pripraviti spomladi za leto naprej. V vsakem slučaju nekje organizirala se je čistilna akcija v vseh vaseh krajevne skupnosti. Odziv je bil zelo dober, treba je povedati, da so nekatere vasi že upravile to drugega prejšnjo soboto, 16. še v Pušnici, v glavnem pa moram reči, da je kar zelo dober odziv. Čeprav kar tudi bi rekel, odmev oziroma razgovori z marsikaterim posameznikom nekje govorijo, da to nekateri več ne gredo, ker je to, če bi tamo rekel, nikoli končana zgodba, danes se počisti, jutri spet tisti posamezniki, ki nekje ne čutijo tega, da je treba naravo ohraniti za naše potomce, spet onesnažujejo. In kakšna je vaša ocena, kar se tiče čistoče oziroma osnaževanja? Se popravlja situacija na terenu? Ja, smo jo tako. Če primerjamo stanje izpred 20 let, je bistveno bolje. Smo pa še zelo daleč, po moje, od idealne, mogoče vzora kakega skandinavskega ali kakorkoli, ampak tu je pravim, tu je nekje zavest vsakega posameznika. Treba pa povedati, da se ogromno, bi rekel, te ekološke osveščenosti se širi, se povečuje, ogromno je tudi v zadnjih letih vseh teh akcij z našimi najmlajšimi v šolah in mislim, upamo lahko, da bo perspektiva boljša. Ne na zadnje, naš planet Zemlja, aprila bo tudi praznik tega našega planeta, večina nas bo ostala, naši potomci bodo ostali, redko kdo da bo šel na Mars ali pa kam v bližino, tako da moramo skrbeti za tiste, ki pridejo za nami.
Zbrane oziroma nabrane odpadke je odpeljalo komunalno podjetje. Nekaj težav je bilo z odvozom najdenih odpadkov iz azbesta, ki zahtevajo poseben tretma odvoza, sploh pa je plačljiv. Strošek je končno morala prevzeti krajevna skupnost Ormož. V Ormoškem mladinskem centru idej ne zmanjka. Tako so minuli teden pripravili tudi predavanje o psih. Predavala je inštruktorica Petra Pleh. Petra Pleh je podpredsednica športno-kinološkega društva Ljutomer Križevci z licenco inštruktorice nižjega nivoja šolanja psov. Vzrediteljica pasme Aljaški Malamut, poznavalka, sploh pa velika ljubiteljica psov in oseba, ki lahko v zvezi z vzgojo psov odgovori na mnoga vprašanja. Danes bom malo povedala nasploh, ker se srečujemo v naši šoli z različnimi problemi, ki jih imajo naši vodniki. Kako sploh nabaviti psa, kako se k temu pripraviti, ker imam občutek, da en je na vrat na nos, mogoče, ker mu je lep, ono si nabavijo neko pasmo in je pol lahko včasih kaki problem. Seveda s psom doma je tudi skrb, ne? Ni tako enostavno. Ja, seveda. Če imaš psa, je pol tista odgovorno za naslednjih recimo 10 do 15 let, ampak vam povem, da je to užitek. No. Vrača torej tisto, kar mu dajete. Točno tako. Kakšnega ste vi danes pripeljali s seboj? To je psička Lina, stara je 6 let, pasme Aljaški Malamut, sem tudi vzreditelj Aljaških Malamutov, tako da trenutno imam doma 5 psičk. Koliko je pravzaprav pomembno, da se pes pravilno vzgaja? Pomembna je na začetku tista socializacija, takoj, ko si psa nabavimo pri 2 mesecih, recimo, ko dobimo mladička, da ga že pravilno, to tudi v naši šoli vse povemo v Križevcih, kako ga pravilno navezati na sebe, da te oboga, da pač potem imaš celo življenje v bistvu mir, lahko greš z njim vse posod. Lahko to psa naučiš sam ali je prav, da imaš strokovno pomoč? Fajn je na začetku, sploh tisti, ki imajo prvič psa, ki še ne vejo določene stvari, da pač ne čitajo po teh formujih, ko piše različne stvari, da pač pridejo v šolo, tam jim svetujemo, jim razložimo, kako tu jim povemo, kako rešiti probleme, če jih imajo, tak da vse se da. Kakšnega psa pa imate vi doma? Labradorca, 5 let starega. Pa zdaj nas posojo še enega aljaškega malamuta. No in zakaj ste danes tukaj? Ja, pomagam Petri malo, pa tudi skrbim za psa. No. Odkot pa vam ljubezen do psov? Joj, to pa je že dolgo, to je že naš tretji pes, ne? Različne pasme. Prvo smo imeli ovčarko, labradorca, zdaj pa te še imamo aljaškega malamuta. Mi pa imamo mešanca, labradorec pa ovčar. In s kakšnim namenom ste vi prišli danes sem? Ker imamo leto dni starega, pa bi rada kaj zvedla. O vzreje, vzgoje. So to kar pomembne stvari, kaj ne da? Zelo. Če ne veš, če ne poznaš stvari. Torej bo danes verjetno kar padla kakšna takšna odločitev za šolanje. Ja, upam. Zakaj pa tebe zanimajo psi? Zelo jih imam rada. Zato si se danes tudi udeležila tega predavanja. Ja. Imaš namen v bližnji prihodnosti si nabaviti kakšnega psa doma? Ja. Kakšnega imaš v misli? Haske ali pa nemškega ovčarja. No in kakšen je tvoj načrt? Kako ga boš vzgajala? Lepo. Zelo ga bom imela rada. Ga vozila na sprehode pa lepo skrbila za njega. Aha. Veš, ne, da je prav, da se pes tudi malo gre v šolo pa to, ne? Ja, vem. Boš kaj takšnega poskusila tudi? Mogoče. Nekaj osnovnih napotkov pa je Kaja, tako kot vsi ostali udeleženci, pridobila tudi na predavanju. Tako da je predavanje bilo gotovo odlična popotnica za vse, ki doma načrtujejo psa, ali pa ga že imajo in so se odločili, da ga to in ono še podučijo. Ja, zato sem se tudi odločila, ker pogrešam tu v Ormožu oziroma pri nas z našega konca kar tečajnike in verjamem, da mogoče se ne upajo priti, ker imajo določene probleme, mogoče mislijo, da je pes prestari ali bilo kaj, ampak zmotno je to, ko so nekdo kinologi rekli, da pač starejšega psa se ne da izšolati, vse se da.
No, kam se torej ne obrnejo? Na športno kinološko društvo Ljutomer Križevci. Vsaki četrtek imamo o petih tečaje. Tako tudi smo, zdaj smo imeli že štirikrat, ampak ni problema, lahko vsaki pride, je dobrodošel. No, ti kot vaditeljica, kako izgleda tisti prvi kontakt, ko en nov pes pride do tebe, recimo, ko ti ga predajo v tvoje roke? V bistvu, jaz imam trenutno šolo za mladičke, tako da je s temi mladički je strašno fajn delati. Pridajo ljudje, naprimer, se bojijo oni, se boji mladiček, ga prinesejo dol. Tako da na začetku jim pač povemo, da je pes le pes, ne da ga v bistvu si vzgajamo kot človeka. Ne. Tako je, pač jim povemo to razliko, kako pač treba. In odkot tebi ta vnema, ljubezen? Ja, jaz zdaj že to kar par let delam, tako da sem že 10 let vzreditelj, sem že kar par legen naredila, tako da glede tega od mladičko pa pasme naše aljaške malamutke, marsikdo na forumih slabe stvari v njih pišejo, ampak pravim tako, če je dobra vzreja, če je vzreditelj pameten, da zbere dobre potomce, so pol mladiči tudi tako treba. Seveda pa s tisto socializacijo že na začetku, takoj ko pridejo na svet. V glavnem pa je odločitev za psa odločilen korak v življenju, meni Petra Pleh. Pes pri hiši prinaša precejšnjo odgovornost, pa tudi nove skrbi, seveda pa tudi veliko veselja in novega zvestega prijatelja. V Ormoškem avtocentru na Hardeku so v nedeljo pripravili dan odprtih vrat. Dogodek, ki vedno pritegne številne ljubitelje avtomobilov. Gre za dan, ko se sproščeno lahko pogovarjamo o avtomobilih, traktorjih in podobno. Zaposleni v avtocentru pa z veseljem svetujejo in usmerjajo. Za ljubitelje avtomobilizma je tako hišni sejem Ormoškega avtocentra prijetno doživetje. Ja, mi smo zdaj že nekaj let prirejamo te hišne sejme. Želimo privabiti čim več ljudi na našo dvorišče, ker imamo taki primeren prostor. Imamo tudi, bom rekel, široko paleto avtomobilov in kmetijskih strojev, traktorjev. In to potem poskušamo nekako privabiti čim več ljudi, da nas poznajo. Pripomorejo takšni sejmi k številu kupcev, ki se potem vračajo? Jaz mislim, da ja. Ker na koncu koncu avto, traktor, priključek je taka stvar, ki se vseeno mora videti, probati. Človek ga mora občutiti, mora ga zgrabiti, bom rekel, za volan, če tako rečem. V tem primeru lahko se lažje odloči, kot pa samo preko slike ali preko interneta ali kako drugače. In se poslužujejo ponudbe, recimo se sedajo v avto in se zapeljajo? Ja, danes konkretno je kar, bom rekel, živo. Ne? Je sicer, bom rekel, lepo vreme in tudi, bom rekel, primerno vreme za tako stvar. Nedelja je, ljudi smo povabili tudi, bom rekel, da jih malo počastimo in vidim, da je odziv dober in tudi mislim, da so vsi moji sodelavci, moja polne roke dela. In kaj se bolj prodaja, osebni avtomobili ali kmetijska mehanizacija? Eno in drugo se prodaja vredo. Seveda, avto je cenejši in gre več, ampak kmetijska mehanizacija je tudi, bom rekel, smo kar dobro na tem našem področju, če tako rečemo, od Slovenske Bistrice do Lendave je to neko naše področje in nas ljudje kar sprejemajo in tudi se k nam obračajo. In kakšne znamke avtomobilov prodajate razen Renaulta? No, mi smo zastopnik za Renaulta pri novih vozilih, pri rabljenih vozilih pa vse znamke. Tako da tudi po naročilo lahko kaj pripeljamo z voza, tako da ljudje se pač, najlepše je, če se odločijo za kakšne avto, da se obiščejo, se z mojim sodelavcem dogovorijo, kaj bi radi in potem mi se potrudimo, da take avto poiščemo. No, ponujate torej prodajo ponujate torej in še kaj? Mi imamo kompletno ponudbo, pomeni prodaja, servis in pa rezervni deli, trgovina. Poleg tega pa še imamo v našem dvorišču tehnične preglede, zdaj že dobri 10 let delamo na tem področju in tudi tu mislim, da smo se kar dobro, bom rekel, vsidrali za naše okolje. No, naše okolje pravite, torej odkot vse prihajajo, razen iz občine, v vaš center? Ja, mi delujemo na te severovzhodni deli Slovenije, tako da to je naše ciljno področje.
Vse pa se potem lahko konča v šotoru, kjer postrežejo z brezplačnim golažem. Ob jedi pa je potem možnost izmenjavati mnenja, še kaj povprašati in dobiti pravšen odgovor. Minulo soboto se je na stanici v Uslušavcih zbralo 43 mladih planincev. Postojanka na stanici je bila prva med ostalimi na izletu po Prlekiji. Pohod od stanice do Ritmerka podravskih planincev je organiziral mladinski odsek planinskega društva Max Meško Ormož. Pohoda se je nameravalo udeležiti okrog 300 otrok, zaradi slabega vremena pa se jih je končno na pohod odpravilo le nekaj čez 40 in še nekaj spremljevalcev. Zbrali so se na stari železniški postaji v Uslušavcih, ki so jo člani društva za ohranjanje kulturne dediščine Prleški železničar preuredili v železničarski muzej imenovan Stanica. Kot vidite, sedaj bomo se prvo ogledali muzej, potem pa nadaljujemo čez Podgorce, mimo te lepih kličaj v Podgorskem vrhu in na Ritmerk ter seveda nazaj. Kdo je organizator tega pohoda? Organizator tega pohoda je Planinsko društvo Max Meško Ormož in meddruštveni odbor Podravja. Čemu pa služi pravzaprav takšen pohod skupinski? Tako, skupinski je predvsem za druženje otrok, spoznavanje dela v planinskih krožkih po osnovnih šolah, ter predvsem pa druženje pa spoznavanje drugih krajev. Kako ste prišli do Prleškega železničarskega društva? To pa, ker so izredno aktivni in v tem kraju Podgorci oziroma Uslušavci imajo svoj sedež, ter smo izkoristili to tudi z tem našim izletom, da se to pogledajo in mislim, da je ne bo žal. No in kakšno je tvoje mnenje o tej stanici? Si si ogledal vse? Stanica kot taka, to je zavidanja vreden projekt, ki res živi, ki ljudje z njim živijo in delajo in res vsaka jim čast in zahvala, da so kaj takega pripravili in da to bodo speljali še naprej. Mi smo zelo navdušeni takih skupin, še si v nadaljevanju želimo tega, na nek način se probamo potruditi in jim pripraviti, tako kot ste videli, tudi je kviz na temo železnice. Moram reči, da so bili zelo dobro pripravljeni oziroma so zelo dobro poslušali naš uvodni nagovor in so bili pridni pri odgovarjanju in pa tudi strokovno. Društvo za ohranjene dediščine Prleški železničar zelo dobro dela, kot vidimo vsakič, ko pridemo sem na obiske nekaj novega. Odkot ideja, odkot energija za vse to, kar ste tukaj ustvarili? Ja, to moram reči, se moramo posebej zahvaliti Korpar Jankoto, ki je avtor te zbirke, tudi, bom rekel, vodja tega muzeja in vsakodnevno dobiva neke ideje, vidi, sliši oziroma ko se dobivamo in se pogovarjamo, kaj skupaj in pol iz tistih pogovorov nastanejo tudi dejanja. Imate mogoče kakšno številko, koliko ljudi si je v tem času, odkar muzej deluje, že to zbirko ogledalo? Ja, kot veste, mi smo konec aprila lansko leto to otvoritev naredili. Nastavili smo tudi eno knjigo vtisov, posebej pa smo nastavili tudi evidenco obiskov in do novega leta smo prešteli preko 2000 obiskovalcev. Rebeka Kokot iz Trškega vrha, kako ti je všeč v Uslušavci? Vesela sem in komaj čakam, da se si ogledam. Aha. A torej si še nisi ogledala zbirke? No, ter v vagona sem. No in kaj te je recimo posebej v tem vagonu prevzelo? Si si kaj posebej zapomnila? Všeč mi je bila, kako so nekdaj pisali na vagona. Je zanimivo, ne? Ja. Drugače si v planinskem društvu? Ja. Rada greš na takšne pohode? Ja. Si bila že kdaj tukaj v Prlekiji? Ne. Aha, potem boš danes videla veliko novega, ne? Ja. Ti si Anemari, pišeš pa se? Bratuša. Pa si iz? Pestik. In si rada planinska, planinka? Ja. Hodiš, se ukvarjaš veliko s takšnimi zadevami oziroma rada greš na kakšne pohode? Ja. Si bila že kdaj tukaj v Uslušavcih v Prlekiji? Ne. Ne, in kako ti je všeč?
zelo, ker je lepo. Pa... Si prinesla seboj tudi kaj sončka? Ja. Nekega verjetno imaš, ne, v nahrbtniku? Ja. In kaj ti je bilo tukaj na stanici najbolj všeč? Vagon, ki je notri... Si kaj posebej zapomnila razen telefona? Kolo in tisti mali vlakeci. Zanimivo, ne? Ja. Ja, zdaj, jaz sem skoraj tu malo vrek domačin, ne, tak, aha, da mi je všeč, to seveda mi je všeč. In sicer, recimo, takšni pohodi, kaj dajejo vam kot mentorju, pa seveda tudi vašim varovancem? Ja, seveda, saj to je neka, če ne bi srcem tega delal, potem tega ne bi delal, ne. Čeprav delaš šoli, ne, teda ni z učenci, pa še jih pol imaš čez vikend, ampak... Tak pač je, zato se odločiš in to pač počneš. Ne. In, seveda tudi ti dobiva s tem, ne, ne samo učenci. Ne. Bogatimo en drugega. Ne. Dobro, Jan Vidovič iz Pristave, ti si vzel s seboj pohodne palice, kot vidimo? Ja. Tako ti bo lažje šlo? Ja. In kako ti je všeč tukaj na stanici? Vrede. Kaj ti je bilo najbolj všeč? Da imajo veliko znank za delati, da imajo veliko stvari električnih. To. Si ogledal že vagon? Ja. In kaj ti je bilo v vagonu najbolj všeč? Toti znaki. Aha. Znaki, ker toti znaki imajo nekaj pomembnega, ker se učimo že v šoli. A, tako, aha, fino, super. Drugače, poznaš te naše kraje, Prlekijo? Ne še, ampak sem prvič prišel sem. Upam, da ti bo všeč. Ja. Dedeku, pomagaš? Ja. Mu rad pomagaš? Ja. No in kaj te recimo od vsega tega, kar tu vidiš, najbolj veseli? Vse. Vse? Ja. Kaj pa ti je najlepše? Vece. Zato, ker gor piše še kret? Ja. No, kaj pa v vagonu recimo, kaj ti je v vagonu najlepše? Blagajna. Bi hotel biti železničar? Ne. Zakaj pa ne? Ker cele dneve samo stojiš na postaji. No, in kako pa uspodbujaš svojega dedeka, Janka? Ne vem. Mu rad pomagaš, ne? Ja. Tako pravi vnuk Janka Korparja. Korparja člani društva imenujejo idejni oče, sploh pa je glavni skrbnik muzeja, ki navdušuje vse generacije obiskovalcev. Zraven je bil tudi železničar v pokoju Jože Majcen, ki si ob večjih obiskih obleče jugoslovansko železničarsko uniformo, tako da je ogled muzeja še pristnejši. Učenci 9. razredov osnovne šole Ormož pa so pripravili predstavo Pozor hudobe na delu. Za starše, prijatelje in znance so jo odigrali minuli četrtek in petek. Zbrane dobrodelne prispevke pa hranijo za valeto. Devetošolci Ormoške osnovne šole so se tudi letos odločili, da pripravijo gledališko predstavo, v katero so bili vključeni vsi. Nekaj se jih je izkazalo kot odličnih igralcev, drugi so poskrbeli za tehnično podporo in vse pač, kar spada k pripravi gledališke predstave. Predstavo Vinka Möderndorferja Pozor hudobe na delo je režirala profesorica Irena Blagovič. 720 spletk, 3 večje grdobije in 2 fizični poškodbi. Pa ti si ena lena svinja! Lena svinja, ki je na Porsche kruljeva in slepa na eno oko! Sami komplimenti, sami komplimenti! Na obe očesi! Zdaj pa že res pretiravaš, res nagravžno pretiravaš. Mislim na vejco rožmarino, ki jo dodamo med poparjane roko pisane. Med zeljne liste. Županu se je popolnoma zmešalo. Pokličite rešilce. Najbolj pa moramo biti pozorni na pesnikove faširane možgane. Mislim na faširano meso. Potem pesnika zavijamo v pesnikove zelene liste, sem pa tja in spet vse skupaj kuhamo na čisto manjni preteklosti. Na manjem ognju, najmanj 20 minut. Infuzija! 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 Infuzija!
več velja. Blesavo! Zakaj pa ste potem samo učiteljica 4. razreda? Tina, kaj pa govoriš? Joj, gospa učiteljica, jaz nisem hotela, kar samo je prišlo z mojih ust. Tina, naredila se bom, kot da nisem slišala. Se bom pa v priložnosti temeljito pogovorila s tvojimi starši. Prepričana sem, da saj tudi oni mislijo, da bi že stane morali iti v penzijo. Kaj pa govoriš? Otrok nesramni, hudoba mala! O-M-G. A je rekla hudoba mala? Pa seveda je rekla. Otrok nesramni, hudoba mala, je rekla in novo hudobo na frišno spekla. Punčaro malo je zaklela in jo med nas hudobe zavihtela. Tako sta bili hudobni, tako sta bili zlobni, da je zdaj nekar prav, čeva ju malo, ta žadnja boli. Se pa nikomu nič nočeva. Delali so samo tisto, kar znava. Zato, ker se pač bile ustvarjeni. Hudobi sva in hudobi je delala. To ni prav nobeno pravičilo. Sploh se vam je nasanja, kaj ste zakuhali. Naša gospa učiteljica Jožica je zaradi vaju že 2 dni zaprta v šolskem WC-ju. Pravi, da ne bo nikoli več prišla ven, da se je ves svet zagradil. Pa sliši, zopernica, kakšne uspehe imam! Iho! Pardon, sem že tiho. Joži, a res misliš, da so tvoji učenci tako butasti, da bi svoji najljubši učiteljici takšne reči prepovedovali? Kdo pa je danes tako neumen, da bi pripovedoval takšne reči, pa tudi, če bi bile čisto resnico? A res mislita? Ja! Čisto zares mislita? Ja! Absolutno! Potem je bil vse skupaj samo nesporazum. Jasno! Pa saj si sama rekla, da niso butasti. Zdaj pa brž ven. Tvoji učenci te že nestrpno pričakujejo. Že grem, že tečem, že hitim. Joj, samo vodo še potegnem za sabo. Vesta, v tejle kabinici mi je postalo že kar všeč. Človek je sam s sabo in s poezijo. Joži, otroci te čakajo! Ja, že grem, že grem, že grem! Devetošolci so navdušili obiskovalce, ki so tako v četrtek kot v petek napolnili dvorano Ormoškega doma kulture. Zbrali so več kot 1200 evrov dobrodelnih prispevkov, kar jim bo v veliko pomoč za pripravo valete. V nadaljevanju pa pregled zadnjih športnih novic. Lep pozdrav! V senci izjemnega uspeha slovenske rokometne reprezentance, ki se je tretjič v zgodovini uspelo uvrstiti na poletne olimpijske igre v Riju, je v Krškem potekal zaključni turnir najboljše četverice srednješolskih rokometnih ekip. Od enega leta poprej so v družbi najboljših ekip ostale gimnazija Ormož, lanskoletni državni podprvak, gimnazija Koper, lani tretji uvrščena ekipa države in gimnazija Šiška Ljubljana, lani četrti uvrščena ekipa državnega prvenstva. Ormožani in Ljubljančani so na polfinalnem turnirju izučili prvo gimnazijo v Celju, ki je lani v Ormožu postala državni prvak. Iz druge polfinalne skupine sta se v veliki finale uvrstili zasedbi srednješolskega centra poklicnih šol Krško Sevnica in gimnazija Koper. Glede na organizacijo zadnjega srednješolskega finala minulo leto v Ormožu, lahko mirne duše rečemo, da je organizacija v Krškem bila za vsaj 2 razreda slabša. Športnikom, starim 16 do 19 let, organizatorji v času turnirja od 9. do 16. ure niso privoščili niti malice. Žalostno in nedopustno. Tudi se strani Rokometne zveze Slovenije v Krškem ni bilo niti enega predstavnika. Žalostno glede na to, da je rokomet edini kolektivni šport v državi, ki mu je kdajkoli se uspelo uvrstiti na poletne olimpijske igre. Pa se posvetimo k tekmam, ki jih je v Krškem posnela naša televizija Ormož. V prvem srečanju sta se pomerili gimnaziji Ormož in Koper.
Po igralskem kadru so bili favoriti tekme Ormožani, vendar so se Koprčani predstavili kot žilav nasprotnik, ki v svojih vrstah imel 2 metra visokega slovenskega reprezentanta in člana Kopra Danija Zugana. Prav primorski velikan je nasprotnikom povzročal največ težav in dosegel kar 12 zadetkov. Izid je bil le 3-krat izenačen na 1, 2 in 3. Ves preostali del tekme so vodili Ormožani, v prvem polčasu od 1 do 4 zadetkov, više pa nikakor ni šlo, čeprav je bilo kar nekaj priložnosti. Koprčanom je celo uspelo do odmora prepoloviti zaostanek se 4-2 zadetka, 16-14. V nadaljevanju so Ormožani korak po korak poviševali prednost iz 2 najprej na 3 zadetke, nato na 4 in na 5. Najvišja prednost rdeče-črnih pa je znašala v 3 primerih že 6 zadetkov. Ekipi iz Ormoža je uspelo mirno pripeljati tekmo do zmage in do uvrstitve v veliki finale. Pri zmagovalcih je Miha Kolmančič dosegel 12, Tilen Kosi, Gašper Horvat in Anže Šoštarič po 5 zadetkov, Dejan Kucipr je bil uspešen 2-krat, Gašper Hebar in Vit Lukman po 1-krat. Gimnazija Ormož, Gimnazija Koper 31-26, polčas 16-14. Drugi polfinale med gostitelji Krčani in Ljubljančani je ponudil precej zanimivejšo tekmo, ker zmagovalec ni bil znan do zadnjih sekund. Obe ekipi sta zapravili precejšnje število priložnosti za zmago. Na koncu so več športne sreče in znanja imeli Krčani, ki so se veselili minimalne zmage za 18-17, polčas 11-11, potem, ko so Ljubljančani zapravili zadnji napad za izenačenje in za podaljšek. V tekmi za bron je gimnazija Koper ugnala gimnazijo Šiško. V velikem finalu sta se srečala stara znanca iz rokometnih igrišč, vendar s tekem klubskega državnega prvenstva letnikov 1997 in mlajši, kjer sta obe ekipi krojili vrh državnega prvenstva. Prva polovica prvega polčasa je postregla z izenačeno igro in izid je bil 6-krat izenačen do rezultata 6-6. Sledile so minute gostov, ki jim je uspel pobeg na vodstvo z 2 zadetkoma 9-7. Žal so sledile tehnične napake Ormožanov, kar so s pridom izkoristili Krčani in najprej izenačili na 9, nato pa po 3. zaporednem doseženem zadetku povedli z 10-9. Z golom prednosti 12-11 so domačini odšli tudi na odmor. V nadaljevanju so Ormožani zapravili prvi napad v 2. polčasu in znova zamudili priložnost za izenačenje. Obramba gostov je bila nezbrana in Krčani so luknje v obrambi izkoriščali preko zadetkov odličnega krožnega napadalca Jureta Škafarja in organizatorja igre Marka Sintiča. Krčani so svojo prednost počasi, a vztrajno višali iz minute v minuto. Najprej so povedli za 2, nato 3, najvišja prednost pa je znašala 4 zadetke, 20-16. Borbeni gostje se niso predajali in so se v večjih primerih približali na 2 gola zaostanka. Bliže enostavno ni šlo zaradi slabe igre v obrambi, slabega dne vratarjev, ki so zbrali le 2 obrambi v 40 minutah in tudi po zaslugi slabega sojenja sodniškega para Colner Šebek, ki je prihajal iz Krškega. Tudi sreča z meti ni bila na strani Ormožanov, saj so čez tekmo zadeli kar 5-krat okvir vrat. Na koncu so se zaslužene zmage s 25-21 in osvojitve naslova državnega prvaka veselili gostitelji zaključnega turnirja. Pri Ormožanih so zadeli Miha Kolmančič 5-krat, Tilen Kosi 5-krat, Gašper Horvat 4-krat, Vit Lukman 3-krat, Anže Šoštarič 3-krat in Dejan Kucipr 1-krat. Tako je domačinom pripadlo zlato, gimnaziji Ormož pa 2. zapored srebrna medalja. Večno 2. je bilo največkrat slišati komentarje po tekmi med rokometaši gimnazije Ormož, katero so sestavljali igralci rokometnega kluba Jeruzalem Ormož in rokometnega kluba Velika Nedelja. Srebro v državi so 2. zapored osvojili Aleš Lukman, Teo Šulek, Miha Kulmančič, Vit Lukman, Marko Kralj, Dejan Kucipr, Gašper Horvat, Nino Ulaga, Tinek Hebar, Tilen Kosi, Gašper Hebar, David Lukner, Niko Gašič, Anže Notersberg, Anže Šoštarič, spremljevalci Bojana Moravec, Anton Lah in Uroš Krstič. Za najvratarja je bil izbran Tom Virant iz gimnazije Ljubljana Šiška. Najstrelec je postal Koprčan Dani Zugan, za najigralca turnirja pa je bil izbran Marko Sintič iz Krškega. Za konec pa še intervjuji igralce gimnazije Ormož, Tilna Kosija, Marka Kralja in Nina Ulage. 2. mesto na turnirju, razočarani, zadovoljni. Nekega prevekega zadovoljstva ni. Seveda smo ciljali na 1. mesto, vendar se ni išlo. Nekako moramo biti zadovoljni s tem 2. mestom.
Finale, žal ste izgubili tekmo, kaj je šlo na robe? Mislim, da premalo od naših golmanov sicer nismo mogli nekaj preveč pričakovati, saj nam je branil harmonikaš. Drugače pa smo se do prvega polčasa kar dobro odrezali, držali stik z njimi, vendar potem smo popustili in nekako nam več ni šlo. In še kakšni so cilji za naslednje šolsko leto isto? Seveda finale, prvo mesto. Drugo mesto, kakšni so občutki? Ja, najprej razočaranje, ampak če pogledamo skozi celo sezono, smo let drugi v državi, pa to nekaj pomeni za šolo. Ormož je malo mesto, ampak rokometno, je tako? Ja, ostale ekipe so imele dosti večji nabor, dosti več igralcev, mi pa smo naredili ekipo dejansko z enega malega mesteca pa okolice. Kaj je seveda tudi večji dosežek, kak recimo kakšno Krško. Kako komentirate finale? Ja, osvojeni ne govorimo, ne. Je pa bila igra na nivoji, mogoče kakša napaka preveč, kakši izgrešen met preveč. Nino, trenutno si poškodovan, je težko spremljati tekmo skupin, bi raje? Ja, seveda bi raje igral, ne, saj na klopiši smo fantje bolj živni kot igralci. Kako si zadovoljen z drugim mestom? Ja, na začetku je bilo malo razočaranje, kasneje pa, ko se je vse skupaj pomirilo, pa seveda zadovoljstvo. In kakšni so cilji za naslednjo šolsko? Najprej Final Four, potem pa prvo mesto. Morda je težje zaživeti popolno. Gotovo pa je lahko popolna vaša pričeska. In to z obiskom v frizerskem studiu S-Stil Sandra Hruškar SP, Kolodvorska ulica 6 v Ormožu. Modne in klasične, ženske, moške in otroške pričeske, takšne, kot ste si jih vedno želeli. Za popolno pričesko. Frizerski studio S-Stil v Ormožu. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasno oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obleko, ki vam jo z veseljem zašije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi na Ptujski cesti 7 v Ormožu. Ponuja šivanje modnih in klasičnih ženskih, moških in otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklažo in popravila. Andi vas v svoj modni atelje vabi v sredo od 12 do 15 ure, v četrtek in petek od 9 do 13 ure. Vedno pa vam je na voljo na telefonski številki 041 317 339. Toliko za danes. Zahvaljujemo se vam za pozornost in vas v našo družbo vabimo tudi čez teden dni. Srečno!